V Paradi plesa še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah vam predstavljamo unikatni plesni prostor, kjer se združujejo profesionalci in amateri na področju latinskoameriških in standardnih plesov. Prostor nam bo predstavila Tadeja Erzin Potočnik. Plesalec, koreograf in pedagog Matej Kejžar je bil dolgo časa član slovite skupine Roses, zdaj pa že dolgo časa deluje na relaciji Ljubljana-Brusel, saj kreira tudi festival Spider. Parada plesa vsako drugo nedeljo zgodaj zvečer, ker je dan s plesom odličen dan.